Gremo proti Parizu. Ampak, če gledam tako, ne, je 80% ljudi kupil CD, ne? Ne, ok, ljudi je bilo več kot 10, se mi zdi, ali... Štiri bendi smo bili, se pravi si skup, in z vsakim bendom smo naredili 2 do 3 komade. Ne. In smo to zvadili, na koncu je bil tudi skupen koncert, smo to odigrali. Vsak koncert je lahko zmer zadan.